Anja Žagar, Saša Horvat in Jure Korošec, ki se v svojem prostem času prav tako posvečajo narodno-zabavnim dižam. Na svojo glasbeno pot so nekateri sicer začeli v mladinski kitarski skupini, ki pa zaradi šolskih obveznosti ne deluje več. Upamo, da bo s krvavškim cvetom drugače. Želimo mu že zdaj dolgo delovanje oziroma cvetoče čase. Ja, zdaj pa bo počasi čas, da se pripravijo na svoj nocojšnji nastop. Thank you.
svojim obiskom in aplauzom pospremili vzhajajoče upe na njihovi poti na zvezdnato glasbeno nebo. Jutri bo v kulturnem hramu Ignacija Borštnika na ogled prva gledališka predstava Evangelij po Čušinu v režiji in izvedbi Gregorja Čušina. Po Hagadi je to drugi Čušinov avtorski projekt, v katerem se na humoren način spopada s problemi vere. Predstava je bila lepo sprejeta tako med verniki kot tistimi, ki ne verjamejo v Boga. Verjamem, da bo dobro obiskana tudi v cerkvah. Zato nasvidenje jutri ob 19.